do zadnje minute smo dali maksimum vse od sebe, borbali in sigurno tudi zasluženo zmagali. Tako da derbi, tekma kot tekma, pač vsi poznamo en drugega. Tako da dogovorili smo se, da treba od zadnji 100% odigrati, to smo tudi storali in dosegali svoje zadetke. Tako da visok rezultat, ampak tekma je bila vse prej kot lahka, tako da zdaj pa počasi treba osredotočati na naslednjo tekmo.